Pametni telefoni in tablice počasi zavzemajo primat v našem digitalnem življenju, z njimi se zabavamo, delamo, nas pa je zanimalo, ali se lahko z njimi tudi učinkovito tipka. Ugotovili smo, da je še vedno najboljša naveza klasične tipkovnice z računalnikom. Res pa je, da na nekatere tablice in telefone lahko priklopimo tudi zunanjo tipkovnico in si s tem zelo olajšamo vnos besedila. Na test smo dobili Olympusov novi fotoaparat Stylus 1. Gre za mlajšega brata aparatov iz družine OMD. Sicer gre za kompaktni aparat. Njegova posebnost je v odličnem objektivu, ki ima največjo vrednost zaslonke 2,8 in to po celem zoom rangu. Zoom sicer gre od 28 pa do 200 mm v formatu Leica. Je pa izredno oster objektiv, hkrati pa tudi zelo dobro tipalo. Aparat ima odlične možnosti upravljanja, okoli objektiva ima kolešček, ki mu lahko hitro spremenimo namembnost. Poleg drsnika za zoom okoli preživca imamo še dodatni drsnik na levi strani. Kaj več o tem fotoaparatu pa si lahko seveda preberete v reviji Monitor. Pri monitorju sicer redno preizkušamo tiskalnike, tokrat smo se polotili večjega preizkusa več opravilnih brizgalnih modelov. Ti imajo poleg možnosti tiska vgrajen tudi skener, z njim lahko tudi kopiramo, nekateri imajo pa vgrajeno tudi enoto za faks. Na tem področju je sicer v zadnjih dveh letih prišlo do dveh malo večjih sprememb. Prva novost je to, da so začeli proizvajalci množično vgrajevati vmesnike Wi-Fi. Preko njih lahko na te tiskalnike tiskamo neposredno iz pametnih telefonov in tablic, podpirajo iPhone in Android. Iz teh naprav lahko tiskamo neposredno preko aplikacij od samih proizvajalcev, se pravi aplikacije od Canona ali od HP. Podpirajo pa tudi Apple Standard Air Print, nekateri pa celo Google Cloud Print. Tako lahko fotografijo, ko smo jo vzeli s telefonom, pošljemo v tisk neposredno na tiskalnik, brez da bi jo prej prenesli na računalnik. Druga novost pa se tiče prodajne strategije brizgalnih tiskalnikov. Ti so namreč doslej bili razmeroma poceni, podjetja so pa največ zaslužila preko prodaje kartuš oziroma barvil. No, sedaj so podjetja se odločila probati drugo taktiko. Cene tiskalnikov so se namreč nekoliko dvignile, so pa zato občutno nižje cene izpisov. Najdlje so šli s tem pri Epsonu, kjer dobimo takele flaške, ki imajo presenetljivo veliko barve, tele so 70 ml. Te flaške pa izpraznemo v male posodice, celo to enoto pa na to nataknemo na tiskalnik. S tem res dobimo občutno nižjo ceno izpisov, a je to pravilo nekoliko bolj nadležno oziroma sitno. No, pri Brotherju in HP-ju so začeli ponujati nekoliko večje kartuše, tam so cene izpisov malenkost više kot pri Epsonu, a še zmer cenejše, kot smo jih bili vajeni pred nekaj leti. Pri Canonu so pa zaenkrat ostali pri trenutni strategiji, imajo torej nekoliko cenejše tiskalnike, a dražji izpis. No, kaj več o tem, seveda pa tudi o tem, kateri tiskalnik se najbolje odnesel, pa si lahko seveda preberete v reviji Monitor.